Izobraževanje lastnikov in njihovih štirinožnih prijateljev poteka na vadbenem poligonu v Sevnici. Najpomembnejši nasvet, ki ga dajo vodnikom, je, da se naučijo s psom igrati. Igra je izhodišče za nadaljne delo, so prepričani v društvu. V igri pes pridobiva pozitivni kontakt z svojim vodnikom. Vodnik, ko ga opazuje, zna potem preceniti, kaj so nagoni, razvijati te nagone in pa potem sorazmerno, koliko je nagon razvit, stopnjevati in pogojevati. To je tako enostavno, preprosto. V osnovu jim predstavimo, bomo rekli, igro, to je nagon po plenu pri psu, kar je najpomembnejša in resna zadeva za psa. Potem jih poučimo učnega procesa, da znajo v bistvu z svojim psom po tem učnem procesu tudi izvajati vse vaje, v začetka enostavne, kratke, potem pa vse bolj, bomo rekli, teže vaje, sestavljene vaje, da pride nekako do tega izpita oziroma znanja, ki ga potrebujejo, da naredijo potem izpit pred kinološkim sodnikom v skladu z programom FCI-ja in pa Kinološke zveze Slovenija. V društvu 2 do 3-krat letno organizirajo teoretična predavanja in tudi praktične prikaze. Potem pa tudi tukaj se ne začne kar tako, da pride in da dela, ampak je prvi praktični prikaz, potem je individualno delo z vsakim tečajnikom posebej, dokler ne razvija te motorične sposobnosti, da je on sposoben voditi tega psa. Namen društva je v bistvu širjenje kinološke kulture, socializacija, da ljudem pokažemo, kako in kaj se da delati s psi, pa da v bistvu tudi potem lastniki psov nekako vedo, ker kako se tudi gibati v samem okolju, živeti s psom, ker pač nekateri pa nimajo pač radi živali, bolje je, da se že vodnik, lastnik prej umakne od takega človeka na primer, da se ne srečuje, ker da ne pride do kakšnih nezaželenih pojavov. Za sobivanje ljudi in psov sta namreč vzgoja in socializacija štirinožcev zelo pomembni. Od lastnika je odvisno, v kaj se bo pes razvil, pravi strokovni vodja društva. Ja, kar se navadnih pasem tiče, smo imeli tukaj kar nekaj primerov, vendar smo pa po določenem času psi, ki so bili res neobvladljivi, smo tudi mi uporabili te metode, kot je bodeča ovratnica, kar že zdaj povem, smo imeli tudi inšpekcijski nadzor, ko je prišla inšpekcija iz Novega mesta, smo potem tudi strokovno obrazložili, da je boljše, da psa podredimo in da se drži naših, bom temu rekel, povelj, kakor pa da gre pes pod injekcijo. Vsako leto sicer beležijo večje število tečajnikov. Letos imamo 20 novih plus še stari, ki pač nadaljuje z višjimi programi oziroma z višjimi temi izpiti iz poslušnosti trenutno. Društvo zgledno skrbi za vadbeni poligon in okolico. V sodelovanju z občino Sevnica so uredili dodatno zaščitno ograjo poligona in postavili brunarico za shranjevanje didaktičnih igral in pripomočkov, ki jih potrebujejo za učni proces, igro in usposabljanje psov. Občina je omogočila tudi vse te naprave, ki so tu. Omogočila nam je oziroma pomagala pri posami postavitvi ograje finančno. Tako da bom rekel, na tem mestu se še enkrat zahvaljujem občini in pa tudi samem gospodu županu, gospodu Cvirku. V društvu pa si v bodoče želijo ustvariti strokovni kader za potrebe širjenja kinologije v športne in druge koristne namene.